Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve čestita vsem državljankam in državljanom ob 20. obletnici ustanovitve neodvisne slovenske države. Ob tem želimo spomniti, da se je 20 let nazaj nekdanja demokratična opozicija in kasnejša vladna koalicija Demos pravočasno, istočasno, z večino demokratičnih gibanj ujetih evropskih narodov odzvala na zgodovinsko priložnost po padcu berlinskega zidu, po razkroju tako imenovanega socializma in njegovih posestev. Slovenija je prekinila s totalitarnim sistemom, vendar tudi z izročilom gospodarskega, kulturnega in političnega zaostajanja. Demos je postavil merila strpnega sožitja in sodelovanja s političnimi tekmeci, ki so danes po zaslugi teh tekmecev žal opuščena in pozabljena. Na podlagi politične odločitve Demosa in na podlagi epohalnega izida plebiscita 23. decembra 1990 je takratna skupščina Republike Slovenije 25. junija 1991 razglasila samostojnost. Komerojeno državo je po naročilu poslednjih varuhov bratstva in enotnosti, v bistvu pa v skladu z velikosrbsko politiko Slobodana Miloševiča napadla Jugoslovanska ljudska armada. Poskus obnovitve propadlega federalnega ali celo uvedbe centralističnega sistema je bil zaradi neponovljive in neponovljene enodušnosti slovenskih ljudi neuspešen. Vojna je v začetku presenetila, kmalu pa tudi prebudila mednarodno skupnost. Velik vtis je nanjo naredila domiselna in odločna slovenska obramba. V vrednotah slovenske osamosvojitve v našem združenju želimo spomniti na tiste velike zgodovinske dneve in se zahvaliti vsem aktivistom, vojakom, miličnikom, civilnim gibanjem, prostovoljcem in golorokim civilistom, ki so se spoprijeli z vojaškem pogledu neprimerno močnejšim napadalcem. V boju za Slovenijo so na žalost padle tudi žrtve, slaba njihovemu spominu. To so bili prvi branilci in rešitelji slovenske države. Sledila jim je gibčna in ustrajna zunanja politika, ki je s pomočjo izseljencev in političnih prijateljev od papeža Janeza Pavla II. Do evropskih predsednikov in ministrov v nekaj mesecih dosegla mednarodno priznanje vstop v OZN, nato pa tudi začetek vključevanja v Evropsko unijo in NATO. Danes ti dosežki in država, ki je nastala z njihovo pomočjo, ne uživajo primernega spoštovanja. Ponekod se, čeprav gre za skupno in upajmo edino domovino, namerno izogibajo spominu na njen začetek pred 20 leti. V Združenju za vrednote slovenske osamosvojitve nas skrbijo malomarnost, predvsem pa zaničevanje vrednot, ki so povezane z osamosvojitvijo. Državi predlagamo, da pokaže več posluha zanje v šolskih programih in učbenikih. Prijatelje in znance pri nevladnih organizacijah in v medijih pa prosimo, da pretehtajo, kam utegne pripeljati omenjena pozabljivost. Spoštovanje in razumevanje osamosvojitve je mogoče izraziti tudi tako, da v prazničnem dnevu, zakaj pa ne tudi vse dni, izobesimo državno zastavo. Naj ostanejo slovenske zastave na primeren način izobešene skozi vse leto, tako kot svojo pripadnost svoji domovini izkazujejo številni državljani nekaterih evropskih starejših demokracij.